Na tiskovni konferenci v ljutomerski mestni hiši so podrobneje predstavili projekt celovite energetske prenove stavb v lasti občine Ljutomer. Prenovili bodo 5 občinskih stavb. V Ljutomeru se zelo veselimo in smo ponosni, da pristopamo k enemu največjih projektov tega obdobja, in sicer to je celovita energetska prenova stavb v lasti občine Ljutomer, ki je vredna cirka 3,7 milijona evrov z davkom na dodano vrednost. V naši sredini prav lepo pozdravljam z leve direktorico ProPlusa iz Maribora, gospod Bojano Sovič, potem sodelavca iz ProPlusa, gospoda Štuhec Igorja, na moji levi gospa Pavla Majcen, direktorica komunalnega podjetja Ormož, na moji desni gospod župan, gospod Janko Špindler in pa moja sodelavca iz občinske uprave, gospod Alež Vapotič in pa gospa Liljana Koser, ki bosta tudi skrbnika pogodb strani občine Ljutomer. Tudi vas lepo pozdravljam, gospod novinarke, gospodje novinarje, tako da sem tudi hvaležna, da ste se odzvali našemu povabilu. Projekt celovite prenove stavb v lasti občine Ljutomer obsega 5 javnih objektov, ki so v lasti občine Ljutomer. To je vrtec Ljutomer, osnovna šola Ivana Cankarja Ljutomer, glasbena šola Slavka Osterca Ljutomer, osnovna šola Janka Ribiča Cezanjevci in pa osnovna šola Mala Nedelja. Kar veliko aktivnosti, energije, znanja je bilo vloženega v dosedanje aktivnosti. Namreč aktivnosti so začele potekati v letu 2017. Takrat smo naročili izdelavo energetskih pregledov in pa tudi vso potrebno projektno in investicijsko dokumentacijo. V tem času je tudi občinski svet občine Ljutomer v prejšnji sestavi, se pravi v letu 2017, sprejel odlok o javno-zasebnem partnerstvu, ki je bil podlaga za javni poziv promotorjem, podaje vloge o zainteresiranosti za izvedbo projekta javno-zasebnega partnerstva. Bili smo veseli, ko smo dejansko ugotovili, da je interes podan, zato smo v decembru 2017 lahko objavili javni razpis za podelitev koncesije za izvedbo omenjenega projekta. In do roka se je na ta razpis prijavila delniška družba Petrol iz Ljubljane. Seveda je postopek tak, da smo potem seveda njim sporočili odločitev o priznanju usposobljenosti. In sledil je postopek konkurenčnega dialoga. Z njim smo začeli v letu 2018 in to je bil kar dolgotrajni postopek, saj smo želeli za naše objekte, za občino Ljutomer, pridobiti čim višje zajamčene prihranke na letni ravni za vseh teh 5 objektov. Tako da smo zaključili z konkurenčnim dialogom v mesecu marcu letošnjega leta in to je tudi bila podlaga za sprejem odločitev o izbiri koncesionarja. Glede na to, da smo v občini Ljutomer šele v maju sprejeli proračun, so se seveda aktivnosti nekoliko zamaknile, zato smo z družbo Petrol takoj po sprejetju proračuna 14. maja podpisali že pogodbo o koncesiji, kajti družba Petrol mora v tem času zelo intenzivno upraviti razgovore z podizvajalci. Seveda smo jih hvaležni in veseli, da so povabili kot podizvajalce firme iz našega okolja. Prav tako pa je potrebno bilo pohiteti, saj je potrebno vse te aktivnosti speljati do konca letošnjega leta. Pogodba, ki je bila podpisana za družbo Petrol, je vrednost del znaša 1.878.270,45 €, kar seveda predstavlja 50,1% zasebnega kapitala.
Ta projekt, moram povedati, da sem zelo vesela, da smo pridobili. V tem času seveda so tekle aktivnosti z prijavo na razpis ministrstva za infrastrukturo, kjer je bilo potrebno pripraviti vse potrebno za prijavo na razpis za pridobitev nepovratnih sredstev in uspeli smo pridobiti cirka 900 tisoč evrov nepovratnih sredstev, kar predstavlja pri celotni investiciji energetske prenove cirka 40% upravičenih stroškov. Tako da bo razliko, to je nekje 10%, zagotovila občina Ljutomer in sicer iz nepovratnih sredstev in pa povratnih 23. Člena zakona o financiranju občin, kar seveda za vsak del znaša 256.641 evrov. No, moram povedati, da smo se s Petrolom nekako uspeli spogajati skozi konkurenčni dialog za zajamčene prihranke na letni ravni v višine 120.066,24 evra. Kot smo v preteklosti poročali, smo seveda tudi iskali rešitve zelo intenzivno v preteklih letih za glasbeno šolo Slavka Osterca v Ljutomeru, zaradi tega, ker so nas inšpektori opozorili, da je objekt statično nevaren. Tako da smo zelo seveda razmišljali, kam umestiti dejavnost glasbene šole, ki obiskuje več kot 30 učenk in učencev in na koncu vseeno prišli do zaključka, da bomo statično urejali ter tudi vsebinsko in funkcionalno za potrebe glasbene šole, tako glasbenih in baletnih prostorov v stavbi, kjer se je tudi že prej izvajala ta dejavnost. Tako da smo sočasno v tem času, ko smo izvajali konkurenčni dialog, tudi izvedli javno naročilo zbiranja ponudb za to statično sanacijo, in tako se je na to javno povabilo odzvalo 5 konkurenčnih podjetij in med najugodnejšimi je bil izbran konzorcij ponudnikov z vodilnim partnerjem komunalno podjetje Ormož, ki bo dela izvedel v partnerski navezi z podjetjem Kolektor CPG iz Nove Gorice in CBE Tehnološki park iz Ljubljane. Pogodbena vrednost statične sanacije in te funkcionalne in vsebinske preureditve glasbenih prostorov in pa baletnih prostorov znaša 1.026.816,30 evrov z davkom na dodano vrednost. Seveda je pričetek investicije predviden, bi lahko rekli, takoj, kajti dela bi se naj zaključila v vseh teh objektih do konca letošnjega leta, tako da bo seveda kar nekaj terminskega usklajevanja tudi z šolami. Želeli bi dela izvajati čim bolj intenzivno v času poletnih počitnic, da bi čim manj tudi motili pouk in seveda bo nam pri tem pomagal in zagotavljal strokovni finančni nadzor firma ProPlus iz Maribora, ki je tudi ves čas tega, vseh teh postopkov, ki sem jih do sedaj omenila, ponujal strokovno pomoč in seveda se jim na tem mestu zahvaljujem, da smo tudi prišli do tega zaključka finalnega dejanja, seveda pa nas v prihodnje čaka kar veliko dela do konca letošnjega leta. Več podrobnosti o prenovi je podala Bojana Sovič. Mogoče bi toliko pojasnila, predvideno je, da se energetske sanacije pretežno izvedejo v poletnih počitnicah. In to na vseh objektih z izjemo glasbene šole, ker je ona vezana še na rekonstrukcijo oziroma konstrukcijske posege objekta in ta se bo pa zagotovo zavlekla do konca leta, ostali bodo pa prej gotovi. Ampak gre za en projekt, projekt bo pa zaključen do konca leta. Ostane pa potem do šolskega leta. Ja, Do začetka še. Ja. Mislim, da mudo zbavim, to ste rekli, kaj to zajema, ta energetska obnova, tako po domače, kaj ste se bo nadili. Ja, mi smo našteli 5 stavb, ki so v lasti občine Ljutomer. To je vrtec v Ljutomeru, osnovna šola Ivana Cankarja. Konkretno, kaj vas zanima? Ja, to bo fasado okna,
Ja, to lahko tudi pojasnijo predstavniki ProPlusa, prosim. Ja. Glejte, v ta projekt je vključenih 5 objektov. Ne? Prvi objekt, se pravi osnovna šola Janka Ribiča Cezanjevci, ima zajeto v energetsko sanacijo fasado, stavbno pohištvo, streho, strešna kritina, razsvetljava, prezračevanje v športni dvorani, termostatske ventile, pa centralno ogrevanje. In seveda monitoring vsega tega. To je pri tem prvem projektu. In vrednost teh posegov je cirka 400 tisoč evrov. Ne, to govorim. Drugi objekt, glasbena šola. Ne? Tale glasbena šola, kot smo že povedali, je sestavljena iz tega dela, ki je vezan na rekonstrukcijo in je vezan na javno naročilo. To je predstavnica tega podjetja, ki bodo ta dela izvajali danes med nami. In vrednost teh del je cirka 1 200 000. Ostala dela so pa cirka 500 tisoč evrov in gre zopet za izolacijo fasade, stavbno pohištvo, streho, klet, potem tale razsvetljava, zopet tudi ogrevanje, pri čemer se pri tem objektu tudi dvigalo vzpostavlja. Potem je naslednji objekt tale osnovna šola Ivana Cankarja Ljutomer, kjer se prenavlja telovadnica. Zopet pri tem objektu so vsi ti posegi, tako kot sem jih pri prejšnjem naštela, in so vrednost posegov je cirka 560 tisoč evrov. Naslednji objekt je vrtec Ljutomer, kjer so zopet vsi ti posegi zajeti in je vrednost posegov cirka 300 tisoč evrov. Naslednji objekt in zadnji objekt je pa osnovna šola Mala Nedelja, kjer so zopet ti isti posegi zajeti, vrednost posegov pa je cirka 500 tisoč evrov. Se pravi, skupna vrednost posega energetske sanacije je cirka cifre smo že povedali. 1 880 000. Zdaj, če pa konkretno, po katerem objektu koga zanima, pa lahko tudi še projektant pojasni, kje je kaj zajeto. Mogoče bi še toliko pojasnili, da bomo korektni. Projektant osnovne šole oziroma glasbene šole Ljutomer je firma Arhiplan. Ta firma je pripravila projektno dokumentacijo, preden se je ta projekt ponudil zasebnemu partnerju v prenovo. In oni so tukaj v tem podjetju sta dva projektanta Urban Brandner, arhitekt in Metod Kranjc kot statik. Pričemer je bil ta projekt z naše strani dopolnjen v smislu posegov, ki jih je ponudil Petrol kot energetsko sanacijo. Ne? Ampak pri prenovi tega objekta bodo kot projektanti tudi oni sodelovali. Pri ostalih projektih je pa naša firma naredila projektno dokumentacijo za tiste posege, ki so pač tukaj predvideni za energetsko sanacijo. Začetek energetske sanacije vseh 5 objektov, kot tudi rekonstrukcije glasbene šole, je tako predviden še v maju 2019, zaključek del pa jeseni oziroma do konca leta.